Iz režije mi sporočajo, da je z nami živo Janez Janša. Dober večer. Predvidevam, da ste slišali, kaj od vas pričakuje gospod Kučan. So mi povedali, zato sem tu in čakam. Kaj čakate? Da se mi Kučan opraviči. No, očitno so vas narobe informirali. Jaz čakam na vašo opravičilo. To je smešno, zakaj bi se jaz opravičil vam? Zato, ker ste vi tisti, ki me neprestano blatite in napadate. No, upam, da tega ne jemljete osebno. Ja, kako pa ne? Kaj, kriv sem za Roško, delal sem proti osamosvojitvi, kriv sem za Depla vas, veliki pok, patrio, kriv sem tudi, da ste šli v zapor, pa da ste zgubili na volitvo. Kaj, res je, da imam debelo kožo in visok holesterol. A so stvari, ki mi pridejo do živega. Števka mi je učen. Pa sej, tudi meni lahko vse, kar si zamislim, na nek način propade. To se vleče že z vese, ko bo nesu. Prosim vas, da ne jočete, ker je tudi meniško. Spomni se vas kot mladeniča z bujnimi črnimi lasmi, ki je bil vse pripravljen storiti za partijo. Partijo! Ne je veš. No, gospoda, že meni so se urozile oči, tako da se bom kar lepo poslobil od vaju. Je prav tako.